sem dobila danes zjutraj novo osebno. In sem bila tako zaspana, da nisem vedela, kaj mi ti govori. Reče, podpiši se in napiši datum. Jaz ga gledam. Kakšen datum? Katerega smo? Je videl, da sem v stiski in mi je povedal on datum. Ma kaj bi ta naš poštar? Ja. Naš in še nek nov. Ja, ki ga uvaja. Uvaja ga, ja.